Že kar nekaj časa vam želim povedati zgodbo o predpasniku. Ja, ja, saj vem, muzate se, pa ni zato. Ko se ga nataknem, sem res videti, kot bi ravno kar ušla iz kakšne zgodovinske čitanke. Pa kaj? Zame so kot nekakšni starodobniki, kajti če zaprem oči, se mi zdi, da še zmeraj dišijo po dobri kuri župci, svinskih parkljih v sladki repi in smoli, ki se je držala butar, s katerimi smo nekoč kurili peči. Nam lahko spečeš krompir, me je zadnjič prosil mali, in to v isti sapi, kot je napovedal prihod svojih prijateljev, s katerimi bodo malo posedeli v prizidku. Pridno, brez odvečnih pripomb, kar je redko, mi je pomagal olupiti krompir, korene in kolerabo. Potem je vse skupaj dobro oprav, posolil in stresel na raztopljeno maslo, da je glasno zacvrčalo. Drobnih kapljic, ki so se nagajivo prilepile na ploščico nad pultom, ni niti opazil. Medtem, ko so si prijatelji glasno in bučno nazdravljali z malinovcem, stresali šale, sem se potihem muzala, kajti večino sem poznala še iz časov, ko so lulali in kakali v plenice in se drli kot srake, če jim je kdo izmaknil najljubšo igračo. Babi, ali bo kmalo pečeno? Pomoli mali nos skozi kuhinska vrata. Ravno sem iskala kuhinske krpe, da se ne bi opekla. Ej, babi, te lahko prosim, da pred prijatelji odložiš ta presneti birtah, je vzkliknil, ko je videl, da sem ga še kar naprej imela na sebi. Vsi se ti bodo smejali, boš videla, danes nobena ženska ne uporablja te starine, je še dodal in zavijal z očmi. Pa so se res muzali, ko so me videli. Eni bolj na glas, drugi malo manj. Naša babi bi se raje udrla v tla, kot bi imela prepasano to šmentano starovirsko reč. Reče skuštranec, ki je tudi drugače rad jezikal. Po zelo kratkem času, ko sem sedela med njimi in so me še zmeraj previdno zbadali zaradi predpasnika, sem izvedela, da njihove mame predpasnikov sploh nimajo. Nočejo biti smešne in videti stare 100 let. So se dregali. Po otroško so mi namigovali, da sem prav zaradi tega, ker ga nosim, čudna, če ne čudaška. Pozneje, ko sem bila sama, so mi spomini poleteli v čase, ko je bila živa stara mama. Predpasnik si je slekla le, ko je šla zvečer spat. Ponavadi je nosila 2. Enega zato, da se drugi ne bi umazal. Oba sta bila črne barve, narejena iz klota, ripsa, morda je bil mest kakšen tudi iz bombaža, ne spomnim se. Ob praznikih si je nadela belega, poštirkanega. Satenast je bil malo boljši, nosila ga je le, ko je šla na obisk k kakšni prijateljici ali pa k večerni maši. Včasih me je vzela seboj. Če sva srečali kakšno, ki bila brez njega, je zavihala nos, zmajala z glavo in dejala bolj sebi kot meni. Pri tejle pa živijo od zraka. Očitno ni navajena delati. Predpasnik je pomenil nekakšen zunani dokaz, da doma ne sedi križem rok. Za 5. rojstni dan mi je podarila prvi predpasnik. Bil je rdeče barve, posejan z belimi pikicami. Čipke, ki so obkrožale zgornji del, so bile iz trsta. Od tam ga je prinesla teta Rozi. O, zdaj sem pa že velika in ti lahko pomagam, sem uskliknila, ko sem se nehala vrteti pred ogledalom. O, to pa ne, lahko se boš umazala, je protestirala stara mama. Morala sem si natakniti še njen predpasnik, takega za vsak dan, ob katerega sem se nenehno spotikala. Naučila me je, kako primeš rob z eno roko, da si lahko oben obrišeš obe dlani. Povedala mi je, da ga moram imeti zmeraj na sebi, kajti oblačila, ki so popackana s hrano, so zelo grda. Noben fant te ne bo maral, mi je v šali zagrozila. Predpasniki so z menoj rasli, sem je vsako leto za rojstni dan podarila novega. Vsi so bili trpežni in uporabni, enega od njih, ki je sicer na pogled zelo plastičen, a vražje vzdržljiv,
hranim še danes. Ko ga ne potrebujem več, ga obesim na kljukico za vrati in vsakič, ko to naredim, se mi zdi, da me stara mama poboža po laseh in mi reče: "O, poglej, poglej, si že pridna, si že pridna." Vika, letnik 1931. Pri nas doma je bilo najprej 8 otrok. Ko je oče postal vdovec, se je oženil drugo. Tudi on je bil tiste sorte, da se mu je dobro zdelo, če je kakšen otrok umrl, da je potem lahko hitro naredil drugega. Ni se hotel umivati, niti ni dovolil, da bi to počela mama. Spominjam se, kako se je včasih gravžal. Spala sta v kamri in od tam se je vse slišalo, kadar je zahteval svoje pravice. Najhuje je bilo, ko je mama rodila. Oče ni dovolil nobene potrate. To je pomenilo, da otroku ni privoščil niti plenic. "Kar v pruštov ga zavite," je ukazal. "Če bo umazan, je v boču dovolj vode," je godel in nergal. Na začetku, ko sem bila majhna, smo bili v hiši otroci skupaj z majhnimi telički in prašički. Drug drugega smo greli, da nas ni zeblo. Mama je po vsakem porodu ležala le nekaj dni. Potem jo je klicalo polje in delo. Seboj je prinašala pručko in na njej podujila, ko je otrok postal siten. Lipe, letnik 1916. Spominjam se, da so naš ata imeli pri postelji na polički nožičko. Bila je manjša z ukrivljenim rezilom. Ko sem se oženil, mi je eno zelo podobno porinil žeb z besedami, da mi bo še prav prišla. Šele od hlapcev sem izvedel, čemu služi. Okoli curaka so se čez dan nabirale dlake, ki so izpadale, pomešane sirčki, ki so se luščili od premikanja kožice okoli glavice. Če si možakar vsega naštetega ni postrgal z nožičko, ga je pri naskakovanju ženske močno oviralo. Poldeta pa so vzgajale 3 tete. Živeli so na večji kmetiji in eno tet je predtem služila pri gospodi v Celovcu, zato je svoje navade v čistoči prenašala tudi na domače. Polde se je moral kljub veliki jezi umivati vsaj enkrat na teden. Ko so za to izvedeli prijatelji, so se iz njega norčevali in mu šlekali, da če ne smrdi po znoju, pa po babi komandi. Pri profesorju, klasičnem filologu in pisatelju Franu Deteli je bila nekaj časa zaslužkinjo tudi Reza. Pripovedovala je, da je takrat, ko je imela čas za počitek, porinil v roke knjigo in je morala brati. Tako se je tudi izobraževala. Sonja, letnik 1923. Poročila sem se zelo mlada in z možem sva naredila stranišče znotraj hiše. Spominjam se, kako so hodili sosedje na obisk in se čudili. Mož je bil zelo iznajdljiv, stranišče je povezal z gnojnično jamo tako, da smradu sploh ni bilo čutiti. Iz lesa je stesal košarico, v katero smo nastrigli časopisni papir. Otroci so imeli manjše stranišče, kajti nenehno sem se bala, da bi kdo padel skozi ta veliko luknjo. Po vojni, ko smo hišo preuredili in posodobili, smo zraven stranišča naredili kopalnico, v predprostor pa postavili gašperček. Cvetka, letnik 1930. Pri nas smo bili zmeraj na tesnem z denarjem, le pri pravi kavi nismo šparali. Takrat, ko je bila katera noseča, je ni pila. Nekdo je dejal, da se lahko otroku naredijo po telesu rjave lise. Prav tako nosečnice niso kropile mrliča, ker bi se lahko otrok nalezel mrtvečeve bolezni. Tudi plenic nismo sušile na vetru, da otroka niso mučili vetrovi.